Ne, enostavno kot le, teste smo pravili v hotelih, ko se je pač to ugotovilo, zvečer smo dobili rezultate, normalno hotel ima pripravljeno mesto oziroma nadstropje, v katerem ima pač to vse osebe, ki so pozitivne in tudi naše so pač kolege preselili in so v izolaciji 10 dni. Kako ste prestali za to testiranje na letališču? Enako, pač vsi so šli skozi in pač postopek malo traja, smo tri ekipe, čez 150 ljudi in v uri pa pol smo šli vsi skozi. Lahko že kaj poveste o izidih tega testiranja tukaj? Ja ne, osebe, ki so bile pozitivne, so bile pri vseh klubih izločene in grejo v karanteno. Lahko rečem, da ni bilo veliko in to je to. Če gledate na celotno odpravo, vendar ne, menite, da je bila ta odločitev prava torej za priprave, tudi če kljub vsem rizikom, kljub vsem okužbam, je tisto pozitivno, vendar ne pretehtalo tudi to negativno? Jaz bi tako rekel, tveganja v obdobju tega COVID-a skozi so in imaš razloge za, razloge proti, jaz še zmero mislim, da je pretehtalo. Mi smo dejansko večino treningov upravili, praktično smo imeli vse do predzadnjega dneva na treningih in tudi maksimalno izkoristili dobre pogoje, odlične travnatne površine in dejansko smo potegnili maksimum iz tega. Smerica pa torej še ostaja za odločitev. Ja, ne, niso samo igralci, vse smo jih navedli. Tako da dejansko ostajajo v karanteni in pač smo v stalnih stikih, dol imajo oskrbo in ko bo prvi možen dan, se odpravljajo domov. Koliko vas skrbi mogoče to dejstvo, da se je naredila neka baza, da ste naredili par korakov naprej, potem pa ostali brez sedmih nogometašev, ko danes slišimo še nekaj mejnih pozitivnih primerov, ne? Vendar je do prvenstva pa je še 10 dni, ne? Sedaj tistega zaključek priprav ne bo mogel biti takšen, kot je bil sicer. Ja, gledajte, zmerno se prilagodi situacije, ki nastane. Seveda nismo tega veseli in skušali bomo pač delati s temi, ki so ostale. A vas osebno kaj skrbi tole? Vse skupaj se vem, težko je, ko pride nekaj do vdora, to preprečiti, ne? Ampak verjetno kaj drugo niti niste mogli storiti, potem kot je tega prišlo, ne? In zdaj je situacija tako, kot je nastala, normalno, da me skrbi, ampak mi bomo tudi s tem, iz te situacije probali potegniti maksimum in takoj, ko bo možno, se nam bojo ostali igralci priključili in gremo naprej. Zdaj, trenerja, se mi tukaj lahko vi poveste, kdaj bo ekipa zopet začela treninge, nekaj, kako zdaj kak dan pauze, ne? Ja, zdaj imamo danes in jutri imamo pauzo, potem pa začnemo v sredo.